V tem videu nadaljujemo z torzijsko krivljenostjo in pogledali bomo, kako se izračuna, se pravi, kakšna je formula za torzijsko krivljenost, in pa tudi še napisali določene podrobnosti, se pravi, kdaj je torzijska krivljenost pozitivna in kdaj je negativna. Ponovimo najprej, kaj smo zapisali v prejšnjem videu. V prejšnjem videu smo definirali torzijsko ukrivljenost in definirali smo jo z tole enačbo. Napišemo, kar je uh, definicija uh, torzijske ukrivljenosti. Torej, torzijska ukrivljenost je definirana z enačbo B-krivljenost. Deljeno z r, π, od t, absolutno enako minus ta od t, krat od t. Spremem, iz tega definicijo je tale, ta od t, eno lično določen, se pravi, gre se za takšno število, da bo leva stran enaka desni strani. No, in zdaj iz te definicije, hkrati tudi sledi to, kar smo zapisali. V prvi definiciji v prejšnjem videu in sicer, ko smo definirali absolutno vrednost torzijske okrivljenosti, se pravi, ko vzamemo absolutno vrednost leve in desne strani in upoštevamo, da je n absolutno enak ena, dobimo tole, naj se pravi ta od t absolutno enako, b od t, b pika od t absolutno. Deljeno z R-poštov, absolutno. No zdaj, hkrati pa je pomen te uh, torzijske ukrivljenosti to, da meri uh, hitrost spremenjanja kota binormale na krivuljo. Uh, zakaj pa je to tako? To je zato, ker tale B-poštov, absolutno deljeno z R-poštov, absolutno je hkrati tudi enak limiti, ko gre uh, delta S proti nič. Od delta πho, delta s. Pravi, to so zdaj vse uh, lasnosti, Torske pokrivljenosti, oziroma definicija in uh, lasnosti, ki iz te definicije izhajajo. Seveda, kot samo za definicijo lahko vzamemo tole prvo enačbo, se pravi, ta je dejansko najbolj uh, najbol kompleksna in najbolj uh, univerzalna. Uh, ta vam definira prvič velikost Torske pokrivljenosti. Uh, Uh, hkrati pa tudi definira pred znak, se pravi, kdaj je pozitivna in kdaj je negativna. Um, ok. Uh, no, in zdaj, ker je tale ulomek, ki ga imamo tu, ne, se pravi, absolutna vrednost torskega ukrivljenja je enaka telemetri, pa s tem dobimo tudi, kakšen je dejansko pomen. Ne, se pravi, če hočemo to z besedami opisati, potem rečemo, da dejansko meri hitrost spreminjanja kota binormale na krivulju. Okay. Um, zdaj pa uh, napišemo še bolj natančno opombo, kdaj je uh, to researkska krivljenost pozitivna in kdaj negativna. Napišemo to, da na je to researkska krivljenost. Je pozitivno, če se bi normala vrti v smeri urejnega kozalca. Oziroma v smeri desno-sučnega vijaka, tako lahko napišemo, vglavaj nekaj, oziroma v smeri desno-sučnega vijaka, ko se gibljemo v smeri tangente. Zdaj, ko se gibljemo. Dejansko to pomeni, da se premikamo po krivulji naprej, na, naprej v smeri Tangente. Uh, no v bistvu, uh, lahko še zapišemo, kdaj je to vrstna krivulja negativna. Uh, Sveda je to vrstna krivljenost, je pa negativna, če se binomalna vrti v smeri nasproti urinega kazalca. In to vse skupaj izhaja iz te definicije, ki je tukaj zapisana. Zdaj pa poglejmo, zakaj to izhaja iz te definicije. Najrišimo najprej uh, te tri vektorje, oziroma najprej se bomo prepisali, torej definicijo se bomo rejali, gremo si prepisati, se pravi b. Iz r, π, od t, absolutno enako minus ta od t, krat n. T. No, zdaj si bomo te tri vektore narisali. Rišemo si uh, tangentno, glavno normalno in binormalno. Tangenta um, bo tole, potem imamo glavno normalno, ki je pravokotna na tangentu. In pa na koncu imamo še binormalno. Se pravi, binormala je tu. Ok, in zdaj iz te enačbe sledi naslednja zadeva. To je to, kar smo povedali v prejšnjem videu. Se pravi, je, dejansko sledi to, da če je ta od t je pozitiven. Meni, da imamo tu, se pravi, predstavljeno, da imamo pred znakom minus. Ne, pravi, pozitivn, celota, ne, ne, če je ta odteg pozitiven, bo ta le celota, ne z tem minusom, bo potem negativen. Če je ta odteg pozitiven, pomeni, da imate b-pika in n-smer. Se pravi, b-pika in n-smer imata, imata nasprotno, nasprotno. Ni smiri, ječi pa je ta odtenek negativen. Okay. Če je to negativno, potem imamo še en minus, predaj in potem vse skupaj je pozitivno. Če je to pozitivno, pomeni, da ima stablebb, pika, in uh, uh, ista smer. Srejmo, pika, od in od tam imata. Uh, isto smer. Okay, tole, pravi, uh, kako si bomo zdaj to na tej sliki uh, predstavljali. Gremo si vzeti, uh, samo in moj, recimo rdečo. In zdaj tale enačba reče naslednjo zadevo, se pravi, bpika ima bodisi smer noja, se pravi, v tej smeri. Druga možnost je, da je b.ka smer proti, no, ja, se pravi v tej smeri. No, in zdaj, če si to predstavljamo, kaj pomeni, da je b.ka pozitiven, se pravi, b.ka bo pozitiven, oziroma kdaj je tao pozitiven. Se pravi, tao je pozitiven, če ima b.ka nasprotno smer. Ne, pravi, če, če se b.ka, če b.ka, kaže sem. Bb. kaže sem. To pomeni, da uh, je pozitiven. Okay. Zdaj pa če zavijemo uh, eno drugo barvico. Recimo. Tole. In zdaj Bb. pa lahko kaže v tej smeri, se pravi v smeri vektorja N. Torej, b. kaže v tej smeri, in v tem primeru je pa ta o negativen. To je negativno. Se pravi, ta o je negativen, ko je b.nl na ta isto smer. Rege, ko b. kaže v tej smeri, potem je ta o negativen, ko pa b. kaže v nasprotni smeri, je pa ta o pozitiven. Zdaj to sledi iz te enačbe. Aha, ampak kaj pa pomeni, da je b. Pika, uh, kaže v tej smeri? Pomeni, da se bo tale normala. Oziroma, binomala se, se bo spremenjala v smeri B, pika, se pravi, se bo, vrtela, se bo vrtela v tej smeri. Pravi, je, ko je ta negativen, ko pa je ta pozitiven, se bo pa binomala vrtela v tej smeri. Na, pravi, zdaj, uh, pri pozitivni pokrivljenosti, uh, pri pozitivni torzijski pokrivljenosti se binomala vrti v to smer. Pri negativni turbinski pokrivnosti se binormala vrti v to smer. Se pravi, to se zdaj ta bp, ki kaže vsem, oziroma vsem. Ja, okay, zdaj pa to pogledamo, v bistvu interferiramo za našo krivuljo. Kako pa zdaj na tej sliki zgleda krivulja? Ja, krivulja pa zgleda tako, da pač, uh, premikamo se premikamo po krivulji v smeri, recimo, tangenta, kar je krivulja bo uh, tukaj na tej sliki, no in zdaj. Če se postavimo v to točko, kjer smo na krivuli in hodimo, hodimo po tej krivuli v smeri Tangente, se, pravi, se, gibamo, se gibamo v tej smeri naprej. Zdaj pa pogledamo, kam se vrti uh, ta lebi, normalen. Ko se v tej smeri vrti, pomeni, da se vrti. Uh, Če se nahajamo tukaj, ne, se, se vrti v smeri nasprotnega urnega kazalca. Se reče, ko je ta o negativen, gre v smeri nasprotnega urnega kazalca. Pa je, če pa je ta o pozitiven, se reče, ko se vrti v tej smeri, pa se vrti v smeri urnega kazalca, če bi gledali iz te točke ven. Ja? In to je dejansko ta opomba, ki smo jo napisali. Se pravi, napisali smo, kdaj je torzijska okrivnost pozitivna. Se pravi, pozitivna. Če se binomar vrti v smeri ulinjnega kazalca, in pa e, negativna, če se e, vrti v smeri nasprotnega kazalca. Okej, okay, in to je v bistvu to v tej opombi, in ta opomba torej sledi iz te definicije, ki smo jo zgorili zapisali. Ok, in zdaj res pridemo na konkretne primere, seveda, na računske, kako se e, tožiska ukrivljenost e, računa, in pa tudi en konkreten primer. Seveda, vso teorijo, vso težjo osnov smo s tem obdelali, uh, zdaj pa pride lahka stvar, se pravi, kako se računa s formulo in tako naprej. Pride, da lahko nekaj zapišemo v obliki trditve. Reči trditev. Retorzijska ukrivljenost krivulje R v točki uh, R, od T, uh, je A, od T. No, in zdaj vržemo eno formulo, s katero rečemo, znaka R. od T, R2 pike od T, R3 pike od T. Vektorska od tega, vektorska od tega, vektorska od tega, absolutno na koordinat. Okay, najprej poskušamo razumeti tole formulo, seveda ta formula v števcu nastopa, če je produkt. Uh, napišimo to, se pravi oznaka. A, B, C. Ab, in C so tri vektorji. V našem primeru r, pika, r, piki in r, tri pike. Torej, vse troje so vektori, pravi, to je smer tangente, r, pika, popa še imamo r, pik in r, tri pik. To so tri vektori. In zdaj, če so tri vektori zapisani v oklepajih, to jeiri, oklepaj prvi vektor, drugi vektor, tretji vektor, zaklepaj, mi to označuje mešani produkt, A ki ga izračunamo z determinantom. Napišemo tudi, kako ga izračunamo, se reče, abeceda je odrejena z determinanto 3 krat 3 matrike. In to je, torej, kako bomo izračunali števec. Menovalec ni nič drugega kot vektorski produkt, in potem naredimo absolutno vrednost, in se delo kvadriramo. Ok. Uh, Zdaj, formule ne bomo izpeljali, lahko pa rečem samo to, da se formula izračuna, oziroma izpelje, ne preveč težko in zelo podobno, kot smo izpeljali formulo za fleksijsko krivljenost. Se pravi, formulo za fleksijsko krivljenost smo v prejšnjih videoposnetkih izpeljali. In na zelo podoben način tudi to formulo izpeljemo, mi zdaj te izpeljave bomo delali, bomo pa pogledali, kako se ta formula na konkretnem primeru uporablja. Zredučimo primer. Izračuna je torzijsko krivljenost. Zdaj tole, torzijsko krivljenost bomo račune v vsaki točki, se pravi krivulje ROT, KO, senus T, senus t, t, in T, vse gre se za vijočnico. Uh, ok. Se pravi, uporabljamo formulo, ki smo jo napisali na prejšnjem listu, in za to formulo moramo najprej izračunati odvode. Zdaj izračunamo uh, R-pika od tega, odvajamo to funkcijo, izračunamo še drugi odvod. Zdaj, drugi odvod je minus kosinus t, minus kosinus t, nič, in izračunamo še tretji odvod. Odvod od kosinusa je minus sinus, se pravi, dobimo tu sinus t, odvod od sinus je kosinus, dobimo minus kosinus t in pa nič. Okay, Poglejmo zdaj še enkrat. Odvajali smo funkcijo r od t, odvod od kosinus je minus sinus. Odvod od sinus je kosinus, odvod od t je ena. Spremljamo okay, se, to je bil zdaj prvi odvod. Zdaj pa izračunamo od drugi odvod, se pravi odvod od sinus je kosinus, odvod od kosinus je minus sinus in odvod od ena je nič. In še tretji odvod, ko računamo, se pravi odvemo kosinus, dobimo minus sinus, pa dobimo dva minusa je plus, potem uh, tu dobimo minus kosinus in pa nič. Okay, S tem smo prve tri odvode izračunali, no zdaj pa gremo samo še mešani produkt izračuna, se pravi R. Er, dve piki, er, tri piki. Zdaj, to ste zdaj dve piki, tu so pa tri piki. E, damo vse skupaj v trikrat tri, tri determinante. Sažemo minus sinus, t, kosinus t, ena, minus kosinus t, minus sinus t, nič, in pa sinus tam. Minus kosinus t, nič. Okay, zdaj pa pogledamo, kako se tale determinanta zračuna. Se pravi, vi lahko to poskušate sami doma izračunati. Jaz sem zdaj to šel uh, izračunati um, tako, da jo bom razvil po zadnjem stolpcu. Um, se pravi, vzamemo uh, tole, se pravi, v bistvu tale determinanta je enaka. Uh, vi to sami doma izračunate, ne prej, odemo kosinus uh, kvadratov. Zdaj pa je to plus sinus kvadratov. Ah, no, in to je ena. Okay, se pravi, tole smo izračunali, ta je mišljen produkt. Zdaj pa je spodaj v formuli, ki smo jo zapisali na prejšnji strani, pa računamo še vektorski produkt rpika, vektorsko rdpiki. In to spet izračunamo uh, z uh, determinantom, torej r π je minus sinus, potem imamo kosinus, pa ena in pa minus kosinus, minus sinus in pa nič. Uh, če izračunamo tale vektorski produkt, uh, dobimo, torej tokrat to minus tokrat to je sinus t. Um, Torej, imamo to krat to, minus to krat to, dobimo minus kosinus, t. in pa tokrat to je sinus kvadrata plus kosinus kvadrata, dobimo ena. No, in zdaj vzamemo še absolutno vrednost tega. Sebra, če imamo r pik od t, vektorsko r pik je od t, absolutno, dobimo prvi na kvadrat plus drugi na kvadrat plus tretji na kvadrat se skupaj pod korenom. Se pravi, sinus qt plus kosinus qt je 1 plus 1, dobimo 2. Se pravi, to je koren iz 2. Ok, in od to dobimo potem končni rezultat, se pravi, ta od t je po formuli iz prejšnje strani. Zamojno s to formulo, se pravi, zgoraj imamo mešani produkt, spoda imamo absolutno vrednost prvega in drugega odvoda, se pravi, prvi odvod, vektorsko drugi odvod, absolutno na kvadrat. Sredaj, ko to v našem primeru razračunamo, se reče, mešani produkt smo dobili rezultat 1, tu smo pa dobili rezultat koren iz 2. Sredaj, ko rečemo 1, deljeno s koren iz 2 na kvadrat in to je potem enako 1 ena polovica. Se pravi, to res je, da je ukrivljenost te krivulje enaka 1 ena polovica in je enaka 1 ena polovica v vsaki točki. Se pravi, uh, ukrivljenost je enaka v vsaki točki, zaradi tega, ker ta krivulja je vijačnica in ta vijačnica ima konstantno ukrivljenost. Okay, s tem smo zaključili z torzijsko ukrivljenostjo, v naslednjem vinoposnetku bomo pa že začeli z ploskvami.